se imenovanju ministrice in ministrov glasuje tako, da se glasuje o listi kandidatov za ministrico in ministre v celoti. Poslanke in poslanci, prosim, da preverite delovanje glasovanja in prav. Na glasovanje dajem predlog sklepa. Državni zbor imenuje gospoda Franca Bogoviča za ministra za kmetijstvo in okolje, gospoda Zvonka Černača za ministra za infrastrukturo in prostor, gospoda Karla Viktorja Erjavca za ministra za zunanje zadeve, gospoda Tomaža Gantarja za ministra za zdravje, dr. Vinka Gorenaka za ministra za notranje zadeve, gospoda Aleša Hojsa za ministra za obrambo, gospod Ljudmilo Novak za ministrico brez resorja za področje odnosov med Republiko Slovenijo in avtohtono slovensko narodno skupnost v sosednjih državah ter med Republiko Slovenijo in Slovenci v svetu. Dr. Senka Pličaniča za ministra za pravosodje in javno pravo. Dr. Janeza Šišteša za ministra za finance. Dr. Žigo Turka za ministra za izobraževanje, znanost, kulturo in šport. Magistra Andreja Vizjaka za ministra za delo, družino in socialne zadeve in magistra Radovana Žerjava za ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Glasujemo. Navzočih je 82 poslank in poslancev, za je glasovalo 50 poslank in poslancev, proti je glasovalo 10. Glede na izid glasovanja ugotavljam, da so ministrica in ministri vlade Republike Slovenije imenovani. Na te sedeže iz poslanskih klopi, kot tudi ostale. Prosim.